Pozdravljeni, dragi učenci! Danes bomo spoznali, kaj se dogaja z živalmi po zimi. Sneg po zimi prekrije pokrajino in temperature se spustijo pod ledišče. Prišel je zimski del leta, ki je sicer lep, a za živali zelo neugoden. Vendar pa so se živali prilagodile in so se že pripravile na zimo, ki jo preživljajo vsaka po svoje. In kako živali, ki jih od pomladi do jeseni srečujemo na vrtovih, preživijo zimo? Kje so? Kaj počno? Živali se pripravijo na zimo tako, da dobijo več puha ali spodnje dlake. V jesenskem času se tako v izobilju hranijo. Nakopičena maščoba jim omogoča v hladnih dneh vzdrževati telesno toploto. Veliko vrst ptic po zimi zamenja jedilni list, se pravi, da se začnejo prehranjevati z drugimi stvarmi. Kos, na primer, se iz poletnega glistojedca spremeni v plodojedca in žužkojede sinice postanejo semenojede. Pri iskanju hrane postanejo nekateri ptiči pravi potepuhi. Potujejo namreč iz kraja v kraj. Živali torej zelo različno preživijo zimo. Pa si poglejmo, kako preživijo zimo različne živali. Imamo živali, ki zimo predremljajo. To sta medved in veverica. Nimata namreč čisto pravega zimskega spanja. Polh, jež in netopir zimo zelo trdno prespijo. Zlasti polhi so veliki zaspanci, saj spijo več kot 6 mesecev. Z debelo zalogo podkožne maščobe se zavlečejo v drevesna dupla, v luknje med skalami in koreninami, včasih celo na podstrešje hiš. Zvijajo se v klopčič, pokrijajo se s košatim repom in zaspijo. Nekatere živali pa vztrajno iščejo hrano. V snegu tako opazimo različne sledi. Ugotovimo lahko, kdo se je gibal. Med živali, ki si iščejo hrano, so zajec, lisica, srne, pa tudi veverica, kadar ne spi. Posebnost pa so ptice. Nekatere ptice se odselijo in grejo v tople kraje, tem rečemo ptice selivke. Nekatere ptice pa ostanejo pri nas, tem pa rečemo ptice stalnice. Ptice selivke so kukavica, lastovka, štorklja, ptice stalnice pa so sova, sinica, kos, žavna in še nekatere druge. Že jeseni, ko se zelo ohladi, nekatere živali kar utrpnejo in čakajo na pomladno toplitev, zarijejo se v blato, skrijejo gozdna tla in skalne špranje. To so močeradi, nekatere žabe, kače in druge. Sedaj, ko smo skupaj spoznali živali po zimi, bomo naredili še miselni vzorec. Na sredino napišeš živali po zimi. List nato razdeliš na 4 dele. V prvo okence boš narisal živali, ki zimo predremljajo oziroma prespijo. Se še spomniš, katere živali so to? To so medved, veverica, netopir, jež, polh in še druge živali. V naslednje okence boš narisal živali, ki si po zimi iščejo hrano. To so srne, zajčki, lisice in tudi nekatere ptice. Potem
boš v naslednje okence narisal živali, ki odtrpnajo. Le katere so to? Mednje sodijo žaba, močarat in tudi kače. V zadnje okence pa boš narisal ptice, ki se odselijo. Tako, veselo na delo!